Bravo. Itak. Pa si to tudi zapomniti, ko snemaš. Ja, seveda, pa se to je pa druga stvar, ker folk misli, ali pa včasih folk pravi, ti se ti pač avto imaš, pa kar se malo posnameš. Ja, ja, ja. Jaz lahko enega Audi A4 ali pa kaj pa se ima eno Ford Kugo pelem, jo imam že tretjič na testu, pa nič ne govorim na pamet. Jaz se za vsak avto se dol usedem, ok, kaj vem, kaj ne vem, kjer podatek še lahko serviram, kaj bi lahko povedal, ker mogoče kakšen drug novinar ni, da bom odstopil, pa si napišem ali ne, ne pa besedila. Pa pač se potem orientiram, no. Vse je v bistvu, glede na to, da sem jaz, pa razfuka na 100 koncev, ja. Je načeloma neko ogrodje pripravljeno. Pol pa pride vmes malo improliga za jebancija, pa če kje vmes pade, pa posnamem, pa gre vlak mim, pa pomaham, ali pa kdo folk ja. Pride, pa se začne pogovarjati, pa tako. Ostalo je pa veliko dela, no. Ja, je. Yeah.